V sodelovanju z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje so se predstavili tisti, ki pri svojem delu dnevno naslavljajo izzive starejših občanov in pri teh pomagajo in z različnimi programi skrbijo za medgeneracijsko povezovanje ter zmanjšujejo osamljenost in izključenost starejših iz družbe. Predvsem zdaj najnovejša so seveda digitalna doba, tehnika in tako, tudi to, iz teh področij imamo kar nekaj krožkov, recimo pametni telefoni, kako jih uporabljati, ker imajo kar nekaj težav. Pripravljajo pa tudi številna predavanja in kar 26 krožkov. V Šentrupertu denimo ustvarjalnico. Ustvarjamo razne stvari za dušo in za, da imamo pol za izdelke, ki jih dajemo bližnjim za darile. 12 nas je trenutno. Želeli bi se, da bi se pridružili nam, članov nam manjka, takih, da bi aktivno sodelovali. Še pred uradnim začetkom pa so bili športno dejavni upokojenci v sklopu šole zdravja. Lansko leto smo začeli v Šentrupertu ravno na Slovenski dan športa 23. septembra in zdaj smo že eno leto praznovali. Imamo že kar lepo skupino, tako da vabimo tudi druge, da se nam pridružijo. Svoje programe so med drugimi predstavili Center za socialno delo Dolenjske in Bele krajine, Dom starejših občanov Trebnje in Zavod dežela Kozovcev. Zaposleni Centra za krepitev zdravja Trebnje so starejši merili telesno pripravljenost. Dali sem krvni tlak zmerila. Pa tam ne vaje sem imela super. Tudi obisk knjižnice je za starejše zelo priporočljiv. V bistvu branje pripomore k temu, da nisi toliko osamljen, da lahko potuješ v razne kraje, čeprav si doma na sedežni. Zato si želijo še več bralcev iz te občine. Starejšim so sicer predstavili tudi projekt Prostofer, ki jim zagotavlja brezplačne prevoze do nujnih opravkov. V Šentrupertu bi se vanj želeli vključiti, zato vabijo voznike prostovoljce k sodelovanju. V občini pa načrtujejo tudi gradnjo doma starejših občanov. Zdaj smo prostor izbrali, kje bi to bilo, pripravljamo OPPN za ta kraj, sledi še odkup zemljišč, potem pa projektno dokumentacijo za izgradnjo. Dom z največ 50 posteljami, za katerega si obetajo nepovratna sredstva, naj bi zgradili pod Farovškim hribom.